Мое мнение и това е моя под успеха. Evo fanat je punce, dobrodošli nazad u novi video. Ta video momentalno snemam, spoh ne vem še sam kako bom naredil, kaj bom naredil, ampak lej. V glavnem ta video bo neki utrinki iz celega tedna, iz treningov. A ja, in še ne, da ne pozabim to. To je serija, v kateri bom jaz dokumentiral svojo pot in kaj izdelam iz tedna v teden, da se dokažem, da lahko igram na najvišjem nivoju svetovnega nogometa. Upam, da boste uživali v tem novem videu. Lajkajte, subscribejte se, napišite kak koment. Ajde, gremo kak video. Hello guys, I'm here with... It's video, LA. Bro. Yeah, it's video, very good. Look, I'm technical. He's our best killer, 5 stars on FIFA. And who am I? Shooting 99 on FIFA. Goalkeeping, diving. I'm the best defender. Malaka, you're crazy. I want to say for everybody, from this moment I understand, we are not footballer, we are tourists. We are philosopher and tourist. You are the first tourist. Pretty same.
stretching. It's not recording, idiot. I know, but this is it. Koala for all. Koala for all. Hello guys, today we finished training. Urke, this is Urke, the fastest player on the team. Now this, ladies and gentlemen, this is our manager. He is our professional player. Hey, but you filmed the whole training. Yeah, we filmed the home training because that is what we do in a professional level. Now, we're our main men, the ones you love, baby. Now this is Mandalinic, now the real player. This is the best man in the world. Gigio, former superstar. Hello. Very good. Gigio, the best. Now we go into the dressing room. Let me show you how it is in dressing room. In dressing room we have the most beautiful hair on the team. The most beautiful hair on the team. Kiss. The very good player also. Hi, hello. Another good player. Hello. For the camera. Yes. Now here we have Romario. Romario, please don't show anything because it's a... No interviews. Plus. Don't show, you're naked. Ronaldo hat trick. What? Ronaldo hat trick tonight. Oh, yes. What? Now, see you next. And Bruno Fernandes will score penalty. Evo, ker ta teden nisam veo neki dosti kaj da bi naredil z vlogom i nisam hotel da vi pre čakate in uglavnom sam gotovo da vi mene sploh ne poznate, tako da sam spustil story na Instagramu in ste mi dali neka vprašanja, tako da jaz bom tle naredil en kratek Q&A, poleg tega najbolj po moje random vloga ever, ki sem ga naredil. To bo celi neki utrinki tega tedna, ne vem, na treningih, solo, karkoli sem delal, ne vem, kar sem imel kamero skupaj, tako da ne vem, upam, da bo cool izpadlo, no, tako da, ajde, gremo mi kar na vaše vprašanje. Evo, tako da vidite, tle imam vprašanje iz Instagrama, tako da gremo kar naprej. Kjer so najboljše rokavice? To dejansko me sploh vprašate. Čakaj. Oba! Itak vsi vemo, Will Power, do zdaj najboljše rokavice, ki sem jih nosil, po moje, boljša kvaliteta, kot neke Royce in to, vsaj meni, moje mnenje. Tako da, kdorkoli od vas jih hotel jih kupiti, niso drage, in s tem bi tudi vi mene podpirali, tako da imate link v opisu, lahko uporabite kodo Manda TikTok 5, a nekaj takega, v glavnem dobiste popust, tako da so še ceneje in v glavnem. Dobil sem ful pohval glede tega, kako so dobre rokavice, tako da ne, Munki še nima, po moje ne bo obžaloval, da jih je kupil. Po naslednje vprašanje je, ali si kdaj razmišljal, da bi zamenjal znamko rokavic? Lej, že če smo na temi od rokavic, v glavnem, zaenkrat so mi te ful dobre, čeprav imam pogodbo z njimi še nekako 2 meseca do konca leta in pol bom videl naprej. Dobil sem že neke ponudbe za kakšne druge rokavice, da bi nosil, tako da bom videl. Dok sem še mlad, pa so mi res dobre, ampak bi rače malo eksperimentiral, bi videl, kdo kaj več ponudi in tako naprej in pol se bi lahko odločil, ne, kjer bom nosil naprej. Ok, tle je to vprašanje nekako dvodelno, oziroma bom stisnil 2 vprašanja skupaj. In prvo vprašanje je bilo, kako si se odločil, da boš igral nogomet in koliko si bil star. V glavnem, ko sem začel igrati, sem začel v vrtcu, sem se vpisal v vrtcu. Ko sem začel igrati, sem dejansko bil kaj prvi razred, sem se vpisal na tisti krožek nogometni in tako smo pač več ali manj vsi začeli in pol ne vem. Je bila dobra družba in nekako to je popeljalo v to, da sem jaz dejansko treniral nogomet. Pol pa, ko sem začel v klubu, in to je pol ta želja postala vedno večja in pač je prišel vse do tega, kar je zdaj, ne, da je to nekako moje življenje in res brez tega se ne morem videti, da bi delal karkoli drugega. In bolj drugo vprašanje je, zakaj si se odločil, da sem golman, ne pa igralec. No, dejansko bil sem v boji, igral sem dejansko na vseh pozicijah možno. Bila ena tekma, smo igrali proti Kopru, ne vem kaj je bilo, U12, nekaj takega, in ko smo si imali igra še tisti tretji polčas, no zdaj ne vem, če se še igramo, vse mi smo tako igrali in v glavnem sem jaz stopil na gol za tretji polčas in mi je bilo všeč
In en oče od enega mojega bivšega soigralca, tudi bivšega sošolca, me je pohvalil in mi dejansko kupil moj prvi par rokavic, ki jih nažalost nimam več tle, ker sem jih toliko iznucal, ampak mi je postane, to mi je nekako pol povedlo v te vode in sem dobil res dobrega trenerja kot prvega golmanskega in pač od takrat je šlo samo na vzgorje. Ta ljubezen do tega, do metanja, do vsega tega samo rasla. Naslednje vprašanje je, kako se povezati z novimi igralci, ko pristopiš v drug tim? To ni lih vprašanje v meni, ampak mislim, da je tako kar zanimivo, ker ne vem, da zdaj se to nekako prije samo od sebe. Jaz mislim, da te ekipi, ki sem zdaj, je najboljši vibe v ekipi, kar sem ga imel, kjerkoli sem igral. Med so igralci in to je res tak odnos, ful dober, da po moje lepšega in boljšega odnosa nisem imel z nomenimi so igralci. Ampak, mislim, da to prije samo od sebe. Ti pač z vsakimi so igralci najdeš neko skupno točko in pol iz tega gradiš svoj odnos. In pol to s časoma pride na nek res dober tim, ne? Zdaj, boljši tim, ko boš ti z ostalimi in pač vsi skupaj, ko boste, boljše boste igrali, to je sigurno, ne. Tako da, ne vem, prej, ko se boste navadili biti skupaj kot tim in narediti res vse za vsak za vsakega, pol ste zmagali, res pol je najjača stvar prisežem. Zdaj, momentalno hodim na faks, vpisal sem se na management v športu, šola se nahaja v Kranju, v glavnem, čeprav sem se vpisal že eno leto prej, ampak sem pol pauziral, sem se odločil, da bom pauziral, sem se skoncentriral in na vsa socialna omrežja, in na sebe, kot osebo, in na vse treninge v glavnem, tako da po moje ne obžalujem tega, da sem pauziral. Prej sem pa hodil v nogometni razred v Šiško in le, če je kdorkoli tle, ki je tam 8. 9. razred in ne ve, kam bi šel v srednjo šolo in ima rad nogomet, jaz mu priporočam tam. Tam sem jaz poznal en izmed mojih najboljših prijateljev, pač res, koliko sem se naučil na treningih, treneri so vrhunski, pogoje imaš res odlične, treningi so top, tako da res, če te zanima to, lahko mi še kaj napišeš, kaj prašaš, pa so tam vsa 4 leta in pač res, ne bi to zamenjal za nič na svetu. V naslednje vprašanje je bilo, kako bi lahko napredoval kot golman. Zdaj, kot golman je najtežje tako napredovati, zato ker to je ful glede izkušenj se gleda. Glej, več ko boš ti naredil vaj, več ko boš naredil golmanskih treningov in vsega tega, več, ko se reče, ponovitev, boljše ti bo šlo. Tle je samo igra ponovitev, pač tebi se morajo mišice navaditi, igra ful veliko vlogo muscle memory, tako da več s časoma, več ko boš treniral in pol s časoma boš res postavil vrhunski golman. Pol petek do določene mere lahko uno, napreduješ in pol se nekako ustavi, ker nimaš kam napredovati tle, pol samo mogoče izboljšuješ za kako sekundo, stotinko, reakcije, karkoli, ampak štekaš, do neke mere lahko in pol si, ni take razlike med golmani. Eno boš lahko ti brano, ki ne vem, oblak ne bo in obratno, ne, tako da tle je taka težka tema za razgovarjati, no, lih v napredku golmanov. Naslednje vprašanje je, a te kaj bolijo boki, ko se tak mečeš? Lej, dejansko ja, ampak se navadiš. Zdaj, spet odvisno od igrišča, kakšno je, če je neka trd teren, neka trava, umetna, slava, dobra, pač ful veliko vlogo igra igrišče, ampak se pa navadiš časoma, pol se naučiš padati bolj mehko, da ne padeš res ko kon, seba če si taka masa ko jaz, ne, se navadiš, v glavnem se res navadiš, ki se naučiš mehko padati in pač ti pravim, z izkušnjami ti bo vedno lažje. Vprašal mi je, ali imaš kak clean sheet? Letos, na žalost, ne, se ste videli, da je okej, upam, da bom imel zdaj, da bom imel vse kakega, res, da mi tako vse od sebe, da bi ga imel, ampak lani sem pa imel kar ene par, spomnim zadnjo tekmo v sezoni, smo imeli derbi lani in smo zmagali 5-0 in pač clean sheet, ne, tako da, easy. Vprašal me je en, kjer je moj najljubši goalkeeping YouTube channel in pač itak, da vsi to vemo, da je to Ben the Cycling GK, ne, ker pač nerealno, kaj on pokaže, kako je to v Premier Ligi in prej, ko je bil, ko so bili v Championshipu, ko je to za kulisi, kako to zgleda, tako da pač res nerealno, ampak to je nekako tudi, kar jaz hočem pokazati, ne, samo da jaz pokažem, kako je čisto na dnu, tle v Sloveniji, kako je bilo v 4. ligi, ko je zdaj v 3. in kako bo bloko prijem čisto na vrh, tako da, če še nisi, se subscribe, da ne zamudiš mojega journeya, ne. Pol mi je naslednji napisal, kako si dobil sponzorja. Lej, sponzorja, kako ste videli, je Willpower, tle bom dal logo v glavnem, oni so moj sponzor,
z njimi delam že nekje od januarja. Januarja sem podpisal z njimi nekje za eno leto. Oni so mene kontaktirali, no, ampak moraš gledati, da še posebej, če nisi nek profesionalec, oziroma nek res nek, neka igračina, moraš ti njim prvo nekaj pokazati, ne. Moraš ti, ne, imeti ali dobro socialna omrežja, s to, da njih lahko promoviraš preko tega in tako, če miš tega kaj mislim. Ampak, če bi radi videli video, kako si najti sponzorje, kako kontaktirati razne sponzorje, oziroma razne firme za rokavice v tem primeru, in da te mogoče kakšno vzame, napišite v komentarje od spodaj in bomo probali narediti video, ki razložim, kaj se moraš skoncentrirati, kako se staviti pismo za sponzorstvo in tako naprej. Naslednje vprašanje je bilo, tvoj najnapadalec v nogometu in najgolman. Zdaj, po moje, to je najboljši duo, tako, pač iz one zlate generacije Chelsea, to so Didier Drogba in eni in edini, vidite tle, lej ta, Peter Čeh, ne, pač to je zlata generacija Chelsea bila, zdaj se del začenja nova doba, tako da sem še toliko bolj vesel, ampak ona dva sta res meni najljubša igralca skoraj nasploh. Imam ga pa samo še ta tle Frank Lampard, zvezda zvezd. A pol naslednje vprašanje je, kaj so moje največje sanje? V glavnem, moje sanje so zaigrati za Chelsea, to je po moje že verjetno, da bi kadarkoli lahko je zaigral za Chelsea, ampak če gremo en cilj nižje, je pa da sploh bi zaigral v Angliji, da bi igral v Angliji, to je res ena izmed mojih največjih žel, ki jih manj kot nogometaš. Tem pa je Chelsea takoj za tem. Pol pa, če uresničim to, ko uresničim to, vsi vemo, da so, da je Liga prvakov naslednji cilj, ne. Tako da vse lepo postopoma, da se prije tam do nekako glavnega cilja. Zdaj lepo bi bilo tudi svetovno prvenstvo usvojiti Slovenijo, čeprav je to res težko in malo verjetno, ampak nikoli ne veš, ne. To je tudi en izmed ciljev, ki bi lahko bili kar pošteni, ne. Evo in še kot zadnje vprašanje, kje se vidiš v naslednjih 5 letih? Veš, kje se vidim? Vidim se nekje v tujini. Nekje vsaj ena druga angleška liga. Ne, vsaj na nekem tem nivoju. In da res živim svoje sanje od igranja nogometa. Res, da živim svoje otroške sanje. Vse bom naredil, da to uresničimo. In to je to. Tako da, ajdemo. Rad bi se zahvalil čisto vsem za vas support, ki sem ga dobil do zdaj. Zdaj na TikToku je support dober, pač ne dober, ne realen. Na YouTubeu tudi, Instagramu je tudi kar do, pač nerealno. Res hvala vsem za vas support in tudi tako uživo, če mi kdo sreča, če mi kaj reče. Res nerealno mi pomeni ful. Tako da, lej, upam, da ste uživali v tem videu. Tudi če je bil malo čuden, sploh ne vem še sam, kaj bom naredil z dim, ampak dobro, nema veze. Upam, da ste uživali, pustite like, subscribe-ajte se, napišite mi, če bi radi videli kakšne tutoriale ali karkoli na tem kanalu. Hvala vsem še enkrat za support, se vidimo naslednjič, če vedjamo.